In jo je takrat tudi oddal Urošu Zadniku, ki pa bo je oddal povratno žogo. Vsaka minuta res dobrodošla za košarkarja. Uroš Zadnik nazven diagonalno do Nikole Gajiča, ki zadeva za 3 točke. Primorske še 4 sekunde, nazven žoga do Gajiča, treba bo zaključiti. Visoka parabola meta. Člane ekipe Lastovka, zupa v zadnjem trenutku in zadetek ob sireni. Napak izključen Đorđe Lelić. V ekipah 5-krat so poskusili Domžalčani, zadeli 4-krat. Nikola Gajić pa je postal drugi košarkar pri Six Primorski. Zdaj Američana sta najboljša strelca na tem srečanju. Sanadze, domača sedmica za 7. trojko. In prvič jo je zadel tudi Sanadze. Verjamem pa, da bo kakšna pada tudi v tej zadnji četrtini. In to je storil 15-letni Gregor Glas, dame in gospodje. Mete sedaj pa je priboril novo žogo, podal Duda Sanadze, pa zaključuje za Dix Primorska. Zupan do osamljenega Gajiča, zamudil je Tomaž Bolčina in kazen je prišla v obliki 12. trojke Six Primorske. Obramba Primorske proti napad, Zupan Gajić.